Pozdravljene, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Gost v današnji predvolilni oddaji je kandidat za poslanca v Evropskem parlamentu na listi stranke Vesna, Klemen Belhar, ki ga prav lepo pozdravljam v našem studiu. Dobrodošli. Dober dan, sem vesel, da sem tukaj v Idriji. Za vas smo pripravili nekaj vprašanj. Ste podpredsednik stranke Vesna, v kateri posebej poudarjate seveda okoljske teme. To drži. Kaj vam pomeni življenje z naravo, v naravi in problemi, ki so povezani z okoljem, pa najbrž dobro veste tudi zato, ker ste že, mislim, da 20 let član Gorske reševalne službe in mislim, da tudi podpredsednik zveze. Ja, jaz živim z gorami in ne nazadnje tudi v gorah že celo življenje. In tudi v gorah so opazne podnebne spremembe, ki vplivajo tudi na število nesreč, vplivajo na to, kako izgledajo naše gore. Naše gore namreč precej razpadajo, to opazimo predvsem alpinisti, zaradi večanja taljenja in zmrzovanja so pa podnebne spremembe še bolj izrazite v centralnih Alpah. In pa tam, kjer so ledeniki povsod, ledeniki izginjajo in to predstavlja tudi precejšnje nevarnosti za planince in več dela za naše kolege v sosednjih državah. Tako da ta sprememba, ki se dogaja, je meni kar očitna. Mi pripadamo družini evropskih zelenih in mi smo glavni zagovorniki zelenega prehoda. Zdaj, mene to začuduje, da nas to lahko deli, zato ker mislim, da bi nas to moralo povezovati. Predvsem se meni zdi zeleni prehod bolj moralno vprašanje kot politično ali pa ekonomsko vprašanje. Samo en podatek. Recimo, zadnji vročinski valovi v Evropi so vzeli 70 000 življenj. Po svetu zaradi podnebnih sprememb vsako leto umre ljudi, vsaj v 100 000 jih lahko štejemo. Umirajo zlasti najšibkejši, ekonomsko najšibkejši, ljudje, ki si ne morejo privoščiti klima naprav. In zdaj nadaljevati s politiko, ki segreva planet, pomeni nadaljevati s politiko, ki jemlje življenja. Samo če ostanemo pri tem, moramo zagovarjati zeleni prehod. Druga stvar je pa, da v zeleni prehod izvajajo vse najbolj razvite države in najmočnejše države tega sveta. In tisti, ki bo tukaj prvi, bo tudi najbolj gospodarsko napredoval. Zato se mi zdi, da je zeleni prehod tudi velika gospodarska priložnost, tako za Evropo kot za Slovenijo. Da, mislim, da je to tudi priložnost, da svet naredimo bolj pravičen. Naprimer, na evropski ravni smo evropski zeleni začeli kampanjo Tax the Rich, se pravi obdavčimo bogate. Mislim, da s te obdavčitve bi padli prav vsi Slovenci. Gre za obdavčitev res ultra bogatih in če bi te bogate obdavčali zgolj za nekaj procentov več, bi zbrali iz tega naslova milijarde po Evropi. Milijarde, ki bi jih lahko vložili v to, da recimo ljudje dobijo klime, da se popravi njihov bivanjski status, da izpeljemo ta zeleni prehod, da se ljudje lahko sami predelajo svojo elektriko in to bi v precejšnji meri spremenilo svet na boljše. Zagotovo, to je že odločeno in brez teh virov sploh ne bomo mogli preživeti. Namreč prišli smo do spoznanja, da fosilni viri res onesnažujejo okolje, ti se umikajo, ostalo nam bo nekaj jedrske verjetno, še nekaj časa in vso elektriko, ki jo zdaj predelamo v glavnem iz premoga, bomo morali predelati iz obnovljivih virov, ki pa so najcenejši in najčistejši in ne vidim razloga, da tega ne bi storili. Mi smo jedrska država, ker imamo že ta blok. Ta blok bomo imeli vsaj do leta 2043, mogoče celo do 2063. To nam omogoča, da preidemo počasi, oziroma jaz bi se želel hitro in morali bomo hitro, zato ker bomo zaprli TEŠ 6,
hitro vključiti vse več obnovljivih virov. Iz obnovljivih virov mi elektriko lahko dobimo takoj. Vsaka sončna celica pomeni več elektrike. Če gremo pa v nov blok jedrske, pa ne vemo, kako ga bomo financirali, koliko nas bo stal, kje bo stal, kako bomo reševali odpadke. Skratka, odgovorov na ta vprašanja nimamo in še na mnoga druga. In zgrajen bo najhitreje čez 20 let. Zato smo mi vsaj zelo skeptični do tega projekta, ker ne rešuje ničesar zdaj. Mi pa moramo reševati stvari takoj, najkasneje pa v 9 letih. Mislim, da je to zelo slabo. To stališče zastopamo zelene stranke po celi Evropi. In ko smo gledali proteste kmetov po celi Evropi, je bilo nenavadno, da so kdaj pa kdaj demonstrirali kmetje, ki imajo zelo različne interese. Namreč slovenski kmetje imajo popolnoma različne interese kot kmetje v Nemčiji, na Nizozemskem, na Danskem. In žalostno je, da 80% denarja dobi 20% kmetov, največjih kmetov v Evropi, kamor ne sodi niti en slovenski kmet. Zdaj, pravim, Evropski zeleni, Vesna, mi zastopamo stališče, da bi se ta politika morala spremeniti na način, da bi več denarja prišlo do manjših kmetov, ki pa ponavadi pridelujejo bolj kakovostno hrano, ki je tudi ekološko precej neoporečna. Na nekaterih področjih gotovo. Primer je prav kmetijska politika, namreč zgleda kot, da kmetijsko politiko vodijo pridelovalci pesticidov, ki so navadno tudi pridelovalci semen in vzpostavljajo nek monopol. In zagotovo imajo te multinacionalke velik, celo prevelik vpliv, zato bi bilo zelo pomembno tudi omejiti lobiranje teh multinacionalk v Evropskem parlamentu. Da, to mi je blizu. Meni osebno je blizu tudi predlog recimo univerzalnega temeljnega dohodka, še bolj pa univerzalnih temeljnih storitev, kar ni še neko dokončno stališče stranke, ampak jaz osebno to zagotovo podpiram. V Vesni podpiramo bolj povezano Evropo. Prepričani smo, da nas to dela močnejše, da nas dela lahko tudi veliko silo in trenutno globalno gledano. Evropska unija je nekoliko šibka, zato ker je premalo povezana. Predvsem nima skupne zunanje politike. Če bi mi imeli skupno zunanjo politiko, varnostno politiko, še bolj povezano monetarno politiko, bi bili lahko najmočnejša sila na svetu, pa tega ne govorim iz nekih razlogov širjenja Evrope ali nekega vpliva, ampak mislim, da bi na ta način lahko Evropa postala nek faktor miru in stabilnosti v svetu, kar pa trenutno zelo pogrešamo. Ne, ravno obratno. Mislim, da oni niso nek trenutno faktor stabilnosti in mislim, da prav Evropska unija bi bila lahko tukaj močna protivtež tako Rusiji, tako Kitajski kot ZDA. Pogrešam to, da bi kdaj lahko glasovali s svojo glavo in manjkrat po navodilih svojih poslanskih skupin. To je ena stvar. Druga pa, da bi vsaj skušali se izboriti več medijskega prostora. Mislim, da premalo vemo v njihovem delu, kar je verjetno deljena odgovornost tako medijskega poročanja kot njih samih. Ja, mislim, da bi lahko dobil še kakšno. Ampak to je stvar pogodbe in mislim, da bo še nekaj časa trajalo, da bi se to spremenilo. Z zaskrbljenostjo. Jaz bi si zelo želel in tudi prizadeval, da bi se ta vojna lahko končala. Upam, da bo čim prej prišlo do pogajanj, ker na neki točki bodo nujna. Vsaka vojna se konča s pogajanji, z delom za mir.
in neke te eskalacije in govor o še bolj poglobljeni vojni me res zares navdajajo skrbjo. Ne vem, bom rekel, modra z zadržkom. Namreč mi Ukrajine ne moramo kar zapustiti in prepustiti, da jo preplavi Rusija. To bi bilo zelo nespametno. Mislim, da je Ukrajini treba pomagati, ampak hkrati je treba delati na diplomaciji in se prizadevati, da se ta vojna zares čim prej konča. In tukaj pa mislim, da je narejenega premalo. Mislim, da je to stališče nekoliko naivno. Prvič, ne vem, če to sploh lahko zlahka izvedemo, in drugič, mislim, da bi nas to ušibilo in da kaj pa Slovenija sama lahko. Znotraj širše družine, tako politične v Evropski uniji in znotraj NATO lahko dosežemo več. Z Evropsko unijo in z NATO je Slovenija lahko tudi velika in močnejša. Ta podoba se je vedno spreminjala in migracije vedno so. Sej, jaz se kdaj spomnim, ko mi je žena, ki prihaja iz Šempetra pri Gorici in se spomnim še jugoslovanskih časov, govorila, kako je bila tista meja zares zastražena, z oboroženimi graničarji, z ograjami, pa se spomnim migrantov, ki so bežali čez vrt njene družine. Karkoli naredimo, migranti bodo prihajali. Pomembno je, da začnemo ravnati tako, da ne povzročamo razlogov za migracije. Namreč večina migrantov v prihodnosti bo podnebnih migrantov in migrantov iz vojnih področij. Torej, če naredimo domačo nalogo na zelenem prehodu, če se ne vključujemo v vojne, ki so nesmiselne, preprečujemo migracije. Seveda pa moramo ravnati tako, da bodo migracije tiste, ki so legalne, zares legalne, in da vzpostavimo neko bolj predvidljiv način, kako migracije lahko potekajo, kako pa ne morejo. Trenutno je dosti kaotično stanje, ki koristi predvsem tihotapcem. Po naše je ključ stanovanjska politika, ki bi morala postati evropska. Namreč stanovanjska kriza je nekaj, kar na žalosten način združuje. Povsod jo čutijo. Zlasti jo čutijo velika mesta in čutijo jo turistični kraji. Povsod po Evropi, razen morda na Dunaju. To čutimo zelo močno v Sloveniji. In tukaj moramo narediti več. In prav z obdavčitvijo ultrabogatih, mi to celo predlagamo in smo se zavezali, da bomo predlagali v Evropski uniji in skušali skozi svojo skupino to izposlovati, da bi ta denar šel v reševanje stanovanjskih problemov mladih. Mladi potrebujejo stanovanja za ustvarjanje družin, za samostojno življenje. V Evropi se tudi pogovarjamo o demografiji. Vsa demografija se začne s samostojnim življenjem mladih. In samostojno življenje se začne z lastnim stanovanjem. To je en ključnih izzivov Evrope. Zelo se spreminja. Kdaj se sprašujem, koliko je še za prave neodvisnosti medijev. Vidimo, da se tukaj zelo spreminja zaradi konglomeratov lastništva in teh stvari. Zelo na to vplivajo novi socialni mediji, tako da so mediji pod velikim pritiskom. Jaz upam, da bo obstalo neodvisno novinarstvo, da bodo obstali mediji, kjer so informacije preverljive in da bodo obstali lokalni mediji. Nanje velikrat pozabljamo, so pa lahko dragocen vir informacij tam, kjer se dogajajo, torej na lokalni ravni. Ja, mi smo z anketami zadovoljni. Kažejo nam, da bomo zagotovo dobili enega poslanca. Vemo, da se borimo za 2, tako da bomo v tem boju naprej. Vsekakor je pa vsak mandat neka odgovornost in to bomo sprejeli res z odgovornostjo in delali odgovor.
v skupino Evropskih zelenih, imamo njihovo podporo, jim pripadamo in tja bomo tudi vključeni. Da. Da. Zelo, zelo močno da. Klemen Belhar, hvala za te odgovore, hvala za obisk v našem studiu, hvala za ta pogovor. Dober volilni rezultat vam želim. Hvala in hvala za vabilo.